Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Dobrodošli v oddaji Vzhodna. Nocoj bomo govorili o konoplji oziroma legalizaciji le-te. Poleg evropskih volitev bomo namreč Slovenci 9. junija na posvetovalnem referendumu odločali tudi o legalizaciji konoplje. V moji družbi v studiju tako lepo pozdravljam gospoda Nejca Škofa iz Zelenih. Pozdravljeni. Gospod Mojca Rjavec iz NSI. Lep pozdrav. Nadaljavo pa se nam bodo danes oglašali kar trije predstavniki in sicer Žiga Ciglerič iz SDS. Dober večer tudi vam. Dober večer. V naši družbi je tudi Matej Grah iz Gibanja Svoboda. Dober večer. In pa Gorazd Prah iz SD. Najlepša hvala vsem, da ste danes tukaj. Najbolje, da kar vsebinsko začnemo. Torej, čakata nas dve v referendumski vprašanji, pravzaprav jih bom kar prebrala. Ali naj Republika Slovenija na svojem ozemlju dopusti gojenje in predelovanje konoplje v medicinske namene, ter ali naj Republika Slovenija na svojem ozemlju dopusti gojenje in posedovanje konoplje za omenjeno osebno rabo? Gospod Rjavec, kakšno je vaše stališče glede legalizacije konoplje in zakaj? Najlepša hvala in lepo zdrav vsem. Tukaj moramo res biti natančni, da ne gre za legalizacijo konoplje kar tako, ampak gre za dve ločeni referendumski vprašanji. Opažam, ko se pogovarjam z ljudmi, da dejansko tega mnogi ne vedo. Gre za to, da se odločamo o tem, ali naj bo medicinska raba, torej gojenje in predelava za medicinsko rabo za ali proti in potem tudi za omejeno osebno rabo predelava in gojenje. Kar se tiče medicinske rabe, je že dovoljena, vendar pa nismo še uredili torej gojenja in predelave. Mi menimo, da je ta referendum nepotreben, ker se to lahko uredi z zakonom, ki se da v proceduro in zaradi tega ljudi enostavno ni potrebno s tem obremenjevati. Kar pa se tiče osebne rabe, pa smo proti, ker prinaša zdravstvena tveganja, zlasti za mlade, mlajše osebe in tudi države, ki so to splošnejšo ali bolj sproščeno ureditev že uvedle, ne opažajo tako dobrih rezultatov, svojih glavnih ciljev niso dosegle. Hvala lepa. Gospod Škof, kakšne stališče pa vi zagovarjate in zakaj? V naši stranki podpiramo legalizacijo konoplje tako za medicinsko kot tudi za osebno rabo. Mi verjamemo, da mora biti politika do drog zasnovana v prvi vrsti tako, da maksimalno zmanjšuje škodo, podpira javno zdravje in spoštuje osebne svoboščine. Vojna proti drogam, kot se je izrazil ameriški predsednik Nixon v 60-ih letih, je sedaj dokončno zgubljena, prohibicija ne deluje in ni več smiselna. Bi pa rad tukaj opozoril, da prvo referendumsko vprašanje, ki govori o legalizaciji konoplje oziroma o gojenju in predelavi konoplje za medicinsko rabo, je zavajajoče in v bistvu ni najbolj smiselno. Pri nas je uporaba konoplje za medicinsko rabo že zdaj dovoljena. Tudi, kar se tiče gojenja, konoplja se lahko goji, če vsebnost ne presega več kot 0,3 odstotne točke THC-ja. In tudi nekateri že, recimo v zdravstvenih namenih, se ne uporablja samo THC, uporabljata se tudi CBD, CBN in drugi kanabinoidi. In za te namene konoplje lahko že danes gojimo. Hvala lepa. Gospod Ciglerič, da ali ne legalizaciji konoplje? Najprej lepo zdrav tudi z moje strani. V SDS smo strogo proti, tako prvemu kot drugemu referendumu. Kot ste že povedala predhodnik, glede prvega vprašanja na medicinske namene, leta 2017 je vlada Republike Slovenije z uredbo konobljo predstavila iz prve v drugo skupino prepovedanih drog in s tem je dejansko priznala uradno medicinsko uporabnost. In glede na to, da vladajoči v koaliciji pri prvem referendumu oziroma pri vložitvi prvega referenduma tega niso vedeli, na zelo preseneča, da so potem vprašanje popolnoma obrnili na glavo in zdaj volivce sprašujejo, ali so za uporabo konoplje v osebne namene. Tukaj ni odveč poudariti, da civilna družba in pa javnost v razpravo niso bile vključene tudi zdravniška združenja. In dejansko, glede na to, da je dokazano, da konoplja, da pomaga pri oziroma povečuje razvoj depresije, verjetno za razvoj psihoze in shizofrenije in pa adikcijo na druge prepovedane droge, najbolj dovzetni za uživanje so pa seveda mladi, v SDS obema referendoma strogo nasprotujem.
Najlepša hvala. Gospod Grah, vaša stranka je razpisala posvetovalni referendum. Je tudi vaše osebno stališče, sklepam, takšno, kot ga zagovarja stranka? Še enkrat lepo zdrav, zagotovo. Ampak bom začel malo mimo referenduma. Več kot očitno je to, kar slišimo predvsem v zadnjih 10 dneh, da se desnici dejansko bojijo teh referendumov. Prav zaradi tega, ker bodo ljudje dobili priložnost, da razmišljajo svojo glavo, ne nazadnje pa zato, ker si vsi, upam, v demokratični družbi moramo prizadevati, da bo volilna udeležba tudi večja. Kar se pa tiče vprašanj, medicinska konoplja res je, od 2017 imamo uzakonjeno, je pa zagotovo to področje še zelo neurejeno. Predvsem, kar se tiče pridelave, predelave. Sam, kot mlad predstavnik, si upam tudi tu drzno povedati, da ni bilo nikakršnega sodelovanja, večkrat je bilo tudi vloženo, očitno pa niso bili vsi interesi enotni za to, da se to tudi uveljavi. Zakaj je temu bilo tako, se sprašujem. Z gospodom Prahom so že govorila tudi o tem, da bi lahko poslanski zakon šel skozi in se strinjam. Sam sem si pogledal zakon, ki je bil ravno prejšnjem tedu omenjen, da je bil poslan na vlado, vendar ravno tako se strinjam, da za to, da spišemo zakon, je potrebno vključiti vse deležnike, tako od gospodarstva, kmetijstva, strokovnjakov in zato, da to zakonodajo celovito uredimo. In samo še to bom dodal. Zato, da dobimo mandat ljudi, se mi zdi, da je prav, da gremo na referendum in potem bomo lahko s prstom kazali tudi na tiste, ki ne bodo pripravljeni to zakonodajo do konca urediti. Kar se tiče osebne rabe, bomo verjetno še kaj spregovorili, da ne bom zdaj predolg, bom se potem posvetil temu vprašanju. Hvala lepa. Gospod Prah, še vaše stališče. Da ali ne na referendumu oziroma za ali proti? Se slišimo, gospod Prah? Se upravičujem, se ne bo ponovilo. Hvala. Ja, socialni demokrati tudi zagovarjamo podobno stališče, priporočamo voljivcem, da na referendumu obkrožijo dvakrat za. Vendar pa je treba opozoriti, gre za dve različni vprašanji in pri enem vprašanju gre preprosto za vprašanje humanosti. Če se pogovarjamo o medicinski uporabi, res je, dopuščena je že dolgo in da je bila dopuščena, so bile potrebne težke bitke. Z v bistvu istimi ljudmi, ki naj bi danes pripravljali zakonodajo, ne, vsak dan pa uporabljajo drug termin, po katerem naj bi stvari uredili. Da bo stvar jasna, ne, medicinska uporaba katerekoli snovi, če ima medicinski potencial, je odločitev stroke. In težava naše sedanje ureditve je, da že prvič a priori omejuje določene droge s politično odločitvijo izven medicinske uporabe, konoplja ni edina oziroma kanabis ni edini, je pa mogoče najbolj očiten na tem področju. Ne? In drugo, na področju konoplje in kanabisa, imamo izrecno zakonsko prepoved gojenja z namenom proizvodnje zdravil, kar pomeni, da v resnici oviramo razvoj zdravja in znanosti, dokler je ureditev takšna, kot je. In če tudi je termin datuma referenduma po našem mnenju nekoliko neprimeren, je pa vendarle prav, da ljudje dajo signal vsaj na tem področju, da so potrebne spremembe, da vsaj ne bomo več ovirali razvoja znanja, ki ga imamo v Sloveniji dovolj, zato da bi lahko bili ne vedno samo sledilci, ampak tudi vodilni v izdelavi zdravil. Kar se tiče pa drugega vprašanja, če mi dovolite samo še par sekund, pa vseeno mislimo, da je glavni argument, zakaj glasovati za predlagano rešitev kljub najjasnemu vprašanju, da vendarle odločevalci dobijo mandat ljudstva za spremembe, ker sedanje stanje in več desetletno stanje dokazujejo, da politika prohibicije in prepovedi preprosto ne deluje, ker dokazano ne zmanjšuje dostopnosti. Lepa. Najprej gospa Rjavec, replika, izvolite. Ja, jaz bi replicirala torej obema predstavnikoma koalicije. Tukaj je resnično se še enkrat pokaže, da niso usklajeni na vladni strani, da tukaj ne gre za neko inicijativo, ki bi bila usklajena na državni ravni, kakor se predstavlja. Mi v Novi Sloveniji resnično menimo, da gre za tratenje davkoplačevalskega denarja, za nekaj, kar bi se lahko uredilo z preprosto zakonsko proceduro. Če imajo vladajoči resnično interes
interes urediti to področje, naj dajo zakonski predlog, ki bo šel v javno obravnavo in tudi v medresorsko obravnavo na ministrstvih. Torej, bodo resnično vključeni vsi deležniki, da bodo lahko izrekli svoje mnenje, kakor je pač v navadi v zakonski proceduri. Tako da resnično opozarjamo na to, da se tukaj ljudi obremenjuje z vprašanji, za katera se je stroka izrekla in ministrstvo za zdravje je povedalo, da je drugačna ureditev nepotrebna. Če bi torej vladajoča koalicija imela interes to urediti, bi to uredila z zakonom. Če pa imajo znotraj koalicijskih strank različni deli strank ali različne sekcije, različna mnenja, naj to uskladijo najprej pri sebi in šele potem gredo na to zakonodajno proceduro. Glede osebne rabe pa bi povedala to, da so raziskave v državah, ki so že uvedle to bolj sproščeno ureditev, pokazale, da cilj ni dosežen. Torej, javne finance so še vedno obremenjene, ker se kriminaliteta ne zmanjša, prav tako ne črni trg, še vedno se obremenjuje javno zdravje zlasti mladoletnih, mladostnikov in mlajših odraslih, ki pogosto uporabljajo in ki zgodaj začenjajo, resnično lahko nastanejo visoka in resna zdravstvena tveganja, tudi za kasnejšo odvisnost in med drugim povišan krvni pritisk in celo srčni infarkt. Tako da to niso zanemarljiva tveganja za javno zdravje in jih ne bi smeli obravnavati tako površno. Hvala lepa, gospod Škof, potem pa gostje na Zoomu. Ja, pogledajte, mene pa v bistvu me uskrbi, kaj se bo zgodilo, če bo samo na eno vprašanje Če bo sprejet samo eno vprašanje pri teh, na primer samo medicinska raba, ne pa osebna raba. Jaz mislim, jaz bi tukaj prav očital vladi, no, da je šla to deliti na dve vprašanji, ker jaz mislim, da se to vprašanje se more urejati celovito. Mi moramo zagotoviti za zakonsko podlago, da bo bolnikom omogočena samo oskrba za konopljo, ne da bodo odvisni samo od preparatov, sintetičnih THC-ov, THC-a pridelanega v laboratorijih in pa tako naprej. V glavnem, bi pa rad tole povedal. Prej, ko sem bil, predem sem prišel, ko sem bil na radijskem soočenju in mi je gospod Krek iz SDS-a, ki sicer nasprotuje obem vprašanjem, dal tale graf. Na tem grafu ne, je vidno, kako z samo legalizacijo upada poraba konoplje, kako se zmanjšuje črni trg. Se pravi, več kot imamo striktno regulacijo, bolj imamo zmanjšan črni trg. Vidimo tudi na tem grafu obratno smer, kar se dogaja pri alkoholu, kjer je pa v bistvu zadeva v nasprotno smer. Ne. In jaz mislim, no, da tudi v samih strankah nikjer ni nekih enotnih mnen o tem ja za, ja proti in vsekakor se mi zdi tudi narobe, da je koalicija, kljub temu, da ima udobno večino v državnem zboru, šla to zadevo vprašati na referendum. Sicer je posvetovalni referendum izjemno pomemben in njegovega pomena ne bi zmanjševal, odraža voljo in vrednote ljudi, ki jih zadevajo. Ampak to gre za tako kompleksno vprašanje, da bi bilo to potrebno reševati v državnem zboru. Hvala lepa. Gospod Prah, želeli ste besedo, izvolite. Ja, izvorno sem želel replicirati gospe Rjavec, ne, ki je že na začetku rekla, ni treba obremenjevati ljudi. Res je, mi bi se do te mere bi se strinjali. Ne. Škoda je, da moramo obremenjevati ljudi in kot smo rekli, si bi želeli, da bi takšno debato upravili ločeno, ker mora biti poglobljen. Namreč v tej debati, kot ste rekli, gospa Rjavec, ne smemo biti površni in točno to je to. Pomembno je, da sta vprašanji medicinske in druge rabe ločeni. Pomembno je, da se imamo možnost odločiti in za eno in za drugo, če že odločamo o tem. Namreč pri medicini gre za stvar humanosti. Gre za to, da če imamo snov, ki ljudem lahko pomaga, je nehumano in tudi v neskladju z mednarodnimi konvencijami politično opredeljevati ali pa sploh imeti skupino drog, za katero ti vnaprej rečeš, izključena iz medicinske uporabe. To naj bo odločitev stroke in tukaj se politiki nimamo kaj mešati, ne glede količin in ne glede tega, kaj se bo predpisovalo. Je pa naša dolžnost postaviti vse pogoje, zato da bomo v tej državi lahko imeli vzpostavljeno tudi proizvodnjo, da se bo tudi pri nas lahko razvila neka. Če ji rečem industrija. Ne? Repliciral bi pa mogoče tudi kolego iz Zelenih, gospodu Škofu, kjer vendarle težko se je strinjati, da bi samo oskrba posameznika z nekim gojenjem zase jo lahko šteli kot resno medicinsko uporabo. Medicinska uporaba vedno poteka pod nadzorom zdravnikov po njihovih odločitvah in
ni ga zdravnika, ki vam bo pokazal, ki vam bo rekel, da, si, da se zdravite prehlad z, ne vem, lipovim čajem, z lipe, ki vam raste na domačem vrtu. To se ne bo zgodilo. Potrebujejo preparate, s katerimi bodo lahko zdravili. Medtem ko pa pomisleki, ki jih je gospa Rjavec najprej izpostavljala, ne, so pa vsi navezani na drugo osebno rabo in zelo, zelo nepošteno je strašiti ljudi z škodljivimi posledicami, ki nimajo zveze z medicinsko uporabo. Lepa, gospod Prah, dajmo besedo najprej še gospodu Prahu, ki sta tudi oba druga predstavnika na Zoomu želela besedo, potem pa vi v studiju. Torej, graho predvidevam. Oj. V redu. Jaz bi se sam obrnil na ta paradoks, ki smo ga zdaj slišali. Na začetku smo slišali, da moramo ločiti, ker sta dve zelo različni vprašanji, potem smo pa slišali, zakaj ni eno vprašanje. Mislim, glih, ravno v tem je problem, ker če bi imeli vprašanje samo osebne rabe in hipotetično govorim, če referendum, posvetovalni referendum, ni zakonodajni, če bi ta posvetovalni referendum padel oziroma ne bi dobil zadostne podpore, bi ravno ogrozili to, da uredimo področje medicinske konoplje. In si tudi mi seveda nismo želeli tega prevoščiti, tudi sam sem strajal, da je to edina prava pot. Zdaj, ja, zakaj še enkrat, zakaj je pomembno? Prejšnje koalicije bi tudi lahko potem uredile, če je tako, gospa Rjavec. In to področje očitno ni bilo urejeno nikoli. Zato še enkrat, je pomembno, da vsi deležniki slišijo, dobijo mandat ljudi in da potem to področje tudi uredimo. Zdaj, več kot očitno pa je, da tudi med zdravstveno stroko je konoplja kot taka še vedno tabu tema. Samo spomnimo se, obstajajo ankete, kjer je 95% anketiranih zdravnikov dejansko povedalo, da ima premalo znanja in informacij, da bi predpisalo konopljo. Torej, s tem so na koncu oškodovani najbolj pacienti. Ali pa se samo spomnimo COVID časa, kjer tudi tisti, ki so imeli možnost oziroma predpisano konopljo za medicinske namene, do nje niso prišli, so bile pretrgane trgovske verige. In kaj je sledilo? Ravno ti pacienti so bili ogroženi, namreč šli so na črni trg. Torej, to področje moramo urediti. V vsakem primeru ne vidim nobenega problema, zakaj ga ne bi izkoristili tudi v to, da okrepimo kmetijstvo in pa na drugi strani tudi gospodarstvo. Lepa, še gospod Ciglerič, nadaljavo tudi vi ste nakazali na repliko, izvolite. Najlepša hvala. Zdaj, če samo na hitro povzamem, na začetku v predstavitvi je kolega iz SD-ja rekel, da sicer podpira vprašanje, če tudi je najjasno. Po drugi strani pa mi govorimo o tem, da mora biti debata široka, da zdravstvena stroka ni enovita, da prihaja tudi do nesoglasij v stranki. A dejstvo je tukaj, da imamo dva posvetovalna referenduma, ki imata tako nejasne vprašanje, da ne vemo, kaj pomeni sploh osebna raba, kaj pomeni dopustiti gojenje, posredovanja, kakšni bodo pogoji, o čem so se zjasnile nevladne organizacije, katere koalicija tako želi vključiti v debato in podarja njihovo vključevanje. Poglejte, gre za tako zelo kompleksno debato, da po enem posvetovalnem referendumu zagotovo ne bomo prišli do nekega novitega zaključka. Po drugi strani se pa nam zdi, da to gre zgolj za nabiranje političnih točk in pa na nek način razmetavanje davkoplačevalskega denarja, kajti tudi, če je zakon v proceduri, še vedno lahko gre skozi zakonodajni referendum. Torej, kar pomeni, da smo denar za kopiranje listov, za vse živo, kar za nič. Mislim, dajmo biti realni. Je pa res po eni drugi strani, da so pa že določeni kandidati z vladajoče koalicije delili tako imenovane rizle za promo material in se nam zdi, da je na tem mestu zgolj in samo nabiranje točk pred evropskimi volitvami, če tudi je to brez posvetovanja zdravnik in za stroko in pa na vse zadnje z nevladnimi organizacijami in javnostjo. Hvala lepa. Gospa Rjavec, izvolite. Ja, najprej bi povedala, da mogoče to, kar so kolegi zamolčali z strani koalicije, da je to, da imamo dve vprašanje, že posledica tega, da je zakonodajno pravna služba v državnem zboru prvo vprašanje, ki je bilo združeno, označila za nejasno. Torej, zato, da ljudje sploh vedo, zakaj se izrekajo, imamo dve različni vprašanji. In kolegi zelo dobro mešajo ti dve področji, saj mešajo to medicinsko rabo, ki je v Sloveniji že urejena, dovoljena in osebno rabo, za katero pa ne vemo točno, kaj naj bi bila, ker niso še uspeli povedati, kakšna naj bi bila ta omejena količina. In tudi tega ne povedo, da v Nemčiji, ki je pred kratkim malo bolj sprostila svojo zakonodajo, prodaja teh snovi za osebno rabo, torej ni vključena. Torej, ne moremo
predvidevati, da nekdo, ki bo kaj zase gojil, da bo to lahko potem tudi prodal ali dal naprej. Tako da tukaj moramo resnično biti natančni in ne smemo zavajati ljudi. Hkrati bi opozorila na to, da je kolega iz Svobode omenjal kmetijstvo in gospodarstvo in koristi delovna mesta. Mi imamo že urejeno gojenje industrijske konoplje. Tako da tukaj govoriti in zavajati o tem, da bo tukaj ta referendum uredil to področje, je preprosto neiskreno in nepošteno do ljudi. Kmetijska raba v Sloveniji se zmanjšuje. Slovenski kmetje tega niso prepoznali kot poslovno priložnost. Zdaj pa, da gremo na tako imenovano samozdravljenje, o katerem kolegi tako radi govorijo. Stališče stroke je, da je raba za medicinske namene konoplje v Sloveniji urejena, da vsak bolnik, ki to potrebuje, to tudi dobi. Zdaj, če menimo, da zdravniki tega ne prepoznajo dovolj, da niso dovolj osveščeni, potem najbrž ni treba vsem državljanom, vsem volivnim upravičencem na referendum, ampak naredimo, če se s tem strinjamo, pa moram povedati, da Ministrstvo za zdravje se očitno ne, torej, osveščamo zdravnike. Prav tako pa glede škodljivih posledic za zdravje ljudi, za osebno rabo, ker tukaj še enkrat poudarjam, ne gre za zanemarljive posledice, tudi združenje za kronične nenalezljive bolezni, ki predstavljajo 90% smrtnosti v Sloveniji, je povedalo, da bo ta razširjena uporaba dobra samo za tiste, ki bodo imeli od tega dobičke, torej od medicinske rabe, ki bodo to gojili, ki bodo to prodajali dalje. Od osebne rabe pa ne bo nobenih koristi, ker bo to samo poslabšalo javno zdravje, tudi glede preventive. Torej, izkušnje kažejo, da države, ki so to sprostile, niso zmanjšale stroške preventive, torej to ni vodilo v bolj v manjše izdatke za javno blagajno. Hvala lepa, gospod Škof. Ja, jaz bi odgovoril kolegici, no, zakaj se pri nas zmanjšuje gojenje konoplje za kmetijske namene. V Sloveniji imamo zakonodajo, ki omejuje stopnjo THC-ja na 0,3%. To imamo zadnjih nekaj let. Prej je bila ta stopnja postavljena na 0,2%. Na drugi strani imamo države, ki so šle v smer in so povečale stopnjo dovoljenega THC-ja v rastlinah pri industrijski konoplji. Naprimer Švica, ki je to mejo postavila na 1%. V bistvu slovenski kmet za pridelavo industrijske konoplje, ki bi jo želel uporabljati, naprimer za pridelavo zdravila, za pridelavo CBD-ja in CBN-ja, ki ga najdemo tudi v industrijski konoplji, ne more biti konkurenčen, kajti sorte za tako mehno dovoljeno vsebnostjo THC-ja dajo tudi toliko manj CBD-ja in CBN-ja. Če se vrnem pa nazaj, pogledajte, mi smo slišali v te kampanji večkrat, da ima koalicija že pripravljen zakon za medicinsko konopljo. Torej, ne vem, zakaj ni koalicija razpisala zakonodajnega referenduma, dala ljudem upogleda v zakon, pa bi bilo točno jasno, o čem glasujemo. Kajti, kaj se mi zdi tukaj problematično? Glejte, ljudi se zavaja, da se tukaj glasuje o legalizaciji konoplje za medicinske namene. Ne gre za to in ne gre za vprašanje javnega zdravja. Gre isključno za ekonomsko vprašanje, pa vseeno bom podaril, da podpiramo to legalizacijo, ampak smo pa proti temu zavajanju. Hvala lepa. Gospod Prah, mislim, da ste želeli replicirati. Izvolite. Gospod Grah, tudi vi ste nakazali, potem pa najprej vi. Izvolite. Bom samo na kratko se najprej odzval na zapravljanje davkoplačevalskega denarja na referendumih. Prav zanimivo, da to prihaja iz ust SDS-a, ki predlaga referendum o Palestini in samo to bom dodal. Zdaj pa, kar se tiče mladostnikov in pa škodljivih učinkov, bom pa to povedal. Ne? Zelo čudno je, da to vnašanje študij o škodljivosti konoplje za mladostnike v okvir referendumskih vprašanj uporabljajo, ker je popolnoma neustrezno. Širši namen teh zakonodajnih predlogov je ravno to, da zaščitimo mladostnike in ravno to, da postavimo normative in regulacijo na tem področju. In noben od nas ni nikoli povedal, da spodbuja bodi si kajenje, bodi si karkoli takega, ampak predvsem, da s tem začnemo predvsem znanstveno raziskovalni del, torej vlaganje, in pa ta denar, ki se pobere od davkov, da ga vložimo nazaj v informiranje in ozaveščanje. Isto področje je tako na alkoholu kot za tobak. In če kdo mora spisati in pripraviti to zakonodajo, je to stroka, ki mora postaviti zdravstvene smernice za sprejemljivo tudi osebno rabo,
kot sem rekel, tako kot pri alkoholu in isto kot pri tobaku. Hvala lepa, sedaj pa gospodu Prahu torej beseda. Ja, hvala lepa, upam, da se zdaj slišimo. Sej, lejte, ta debata se vleče že dolgo. Razprava o delegalizaciji se ni začela včeraj in tudi v tem mandatu ne. Jaz sam sodelujem v njej že 20 let, pa zadnjih 10 let, kar profesionalno delam za stranko, zelo aktivno. Ne? Pomembno je, da se tukaj ne monopolizirajo stvari. Ta izraz stroka se uporablja tako zelo nasplošno, ne, da ga imamo na koncu omejenega na kaj? 2-3 uradnike ministrstva za zdravje. Mi pa v tej razpravi vidimo, kako zelo široko in raznoliko je znanje v tem področju, kako zelo veliko ljudje po popolnoma tudi legalnih dejavnosti se s tem ukvarja. Ne? In če nikakor ni mogoče priti mimo tega, da vsakič, ko politika da predlog na mizo, tudi socialni demokrati smo ga večkrat dali, je vedno soočena z enim in isto poplavo splošnih očitkov, strani ene te iste stroke, ki jo lahko majemo na par posameznikov, potem je edino prav, da si pridobimo mandat ljudi, da to storimo. Je pa res, in na to smo opozarjali svoje partnerje, ker nismo bili naklonjeni referendumu zdaj, da je tak referendum pomemben, da bi morala biti poglobljena razprava in da se bojimo in najjasnega vprašanja in mešanja z ostalimi temami. Ravno zaradi tega stojimo na stališču, da je prav, da referendum je, je pa škoda, ker ga moramo mešati in deliti z ostalimi temami, ker je ena ta sama tema več kot dovolj pomembna za razpravo in za referendumsko odločenje. Hvala lepa. Sledi kratek premor. Kmalu se vrnemo v stanitev naši družbi. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Vzhodna. Danes govorimo o konoplji oziroma referendumskim vprašanjem oziroma dvema, ki bosta na super volilno nedeljo zastavljena državljanom oziroma vsem volilnim upravičencem v Sloveniji. Debata se je kar razunela in gospa Rjavec, vi ste želeli še replicirati, izvolite. Tako, želela sem replicirati kolegom, ki neprestano ponavljajo, da to ni stališče celotne stroke, da so proti tema dvema referenduma oziroma proti tema dvema stališčema. Jaz sem sama citirala že en vir, ki je kredibilen, poleg tega pa se je proti zavzel tudi Nacionalni inštitut za javno zdravje, ki je nesporna državna avtoriteta na področju javnega zdravja in ki je jasno povedal, da ima širša raba konoplje za osebno rabo, torej predelava in gojenje konoplje za osebno rabo, lahko izjemno negativne posledice na javno zdravje, zlasti mladih. Torej, mladi so tisti, ki so bolj dojemljivi za te negativne vplive, saj so mogoče še bolj labilni, možgani se razvijajo tam do 24. 25. leta starosti in tem osebam, ki so že polnoletne, pravimo tudi mladi odrasli, nesporno je dokazano, da so bolj dojemljivi za negativne posledice, zlasti tisti, ki začnejo z uporabo konoplje oziroma marihuane zgodaj, ki pogosto uporabljajo in imajo torej večje tveganje za duševne težave, kot so anksioznost, tudi depresija, ne nazadnje, kasneje tudi schizofrenija, psihoze, pojavijo se lahko tudi resni telesna tveganja za telesno zdravje, kot je povečan krvni pritisk, srčni infarkt in tako naprej. Da ne omenjamo tudi socialnih posledic, imajo dokazano večje težave pri učenju, torej to vpliva na učni uspeh in kasneje na zaposlitev, torej na izključenost iz družbe. Tako da ne vem, zakaj bi kot država tem mladim dajali signal, da je uživanje konoplje ok, ker preventivo lahko krepimo tudi brez tega, ker argument kolegov je bil, da bomo jih ozaveščali. Mi lahko mlade ozaveščamo že sedaj in tudi moramo to storiti. Moramo to delati in mislim, da to tudi počnemo. Tveganja so resnično visoka in signal države, ki mladim sporoča, da je to ok, da nas to pravzaprav ne zanima, je zelo napačen. Hvala lepa, gospod Ciglerič, že prej ste nakazali, da bi tudi vi želeli besedo hkrati, pa me zanima tudi mogoče katere regulativne ukrepe nekako bi vi sprejeli, ukolikor ljudje vendarle izkažejo podporo tema dvema vprašanjama na referendumu. Faktem, glede na to, da teče beseda o mladih,
Da, v državah, kjer je bila legalizirana marihuana, se je kajenje marihuane najbolj povečalo ravno med mladimi. Mladi in tudi v predvolilnih soočenjih, pa če pogledamo medije, ena izmed glavnih težav, s katerimi se mladi soočajo, sedaj je zagotovo duševno zdravje. In sedaj, če omogočimo legalizacijo konoplje in marihuane, bodo mladi spet našli neki način, v katerem bodo te duševne težave poskušali pozabiti. Če pa pogledamo po drugi strani, glede črnega trga, črni trg je zelo razvit. Kjer na vsakem vogalu se že skoraj danes marihuana dobi, zagotovo ti dileri ne bodo odprli popodanskega SP-ja in potem prispevali za davke. Glede na to, kako se sedaj dražijo tobačni izdelki, glede na to, kako se prepoveduje uporaba tobačnih izdelkov z okusi, je povsem nedopustno, da bi potem vlada legalizirala konopljo, kar bi pomenilo še eno dodatno adikcijo za mlade. In po drugi strani, glede na to, kakšni davki so na te tobačne zadeve, bi se črni trg zagotovo še vedno bolj splačal. Regulativni ukrepi so zagotovo, če pogledamo, informiranje. Tukaj v šolah, dan danes, sam sem pred kratkim šel skozi srednjo šolo in pa faks, nismo imeli veliko ravno govora o tem, kaj je prepovedano, zakaj je marihuana škodljiva. In zaradi tega se tudi veliko mladih za to odločilo in kasneje postalo odvisnih. Je pa potrebno tukaj, tako kot sem prepodaril, celovito debato in pa zlasti zdravstveno sloko, tudi nevladne organizacije, ki se borijo na tem področju, se bodo leta ko bomo imeli neko celovito sliko, kjer trenutno smo in pa na kak način bomo preprečili adikcije naprej. Hvala lepa. Gospod Škof, zdaj bo beseda vaša, hkrati pa me zanima tudi, katere preventivne ukrepe bi predlagali za zmanjšanje uporabe konoplje med mladimi, mora biti. Ja, poglejte, stroka opozarja, da se možgani razvijajo nekje do 24. 25. leta. Pri nas v stranki Zeleni Slovenije nimamo nobene težave s tem, oziroma bi sledilo priporočilom stroke, da se starostna meja za uživanje konoplje postavi na 25 let. Se pa tukaj potem pojavlja tudi neko drugo vprašanje, to je pa vprašanje osebnih svoboščin. Ne? Kako bomo to inkorporirali v našo zakonodajo, kjer je pri 18 letih recimo dovoljeno uživanje alkohola, ne bo pa dovoljeno uživanje konoplje. Dajmo potem dvigniti tudi starostno mejo za alkohol. Potem bi tukaj opozoril še na eno stvar. Gospa je omenjena, da se razvijajo psihoze zaradi konoplje. Seveda, da je res, ne? Lahko pride. Če je nekdo podvržen temu, da bo imel šizofrenijo, mu lahko potem tudi konoplja to zadevo sproži. Ampak glejte, ljudje imajo tudi alergije na arašide in lahko zaradi tega umrejo, pa zato arašidi niso prepovedani. Tukaj, ko pogovorimo že o raziskavah, poglejte, jaz sem našel raziskave iz Portugalske, ki je druge dekriminalizirala in Portugalska je dekriminalizirala vse droge že leta 2001 in v teh raziskavah so podatki, da so bili vplivi na javno zdravje pozitivni. Poraba drog se je zmanjšala, zmanjšalo se je število smrti zaradi prevelikih odmerkov, zmanjšala se je okuženost z virusom HIV. Hvala lepa. Gospod Prah, tudi vi ste želeli replicirati, hkrati pa me zanima, kako menite, da bi se moralo zagotoviti, da bi bila, ukolikor pride do legalizacije, uporaba konoplje varna in nadzorovana? Zdaj, najprej je treba reči tako, marsikaj, kar trdi stran nasprotnikov, tudi drži. Vse to skupaj ni brez tveganj. Ne? Tveganja, ki jih je omenjala gospa Rjavec, so resnična, so možna in ravno zato je potrebno regulirati trg. Ravno zato je potrebno poskrbeti za varnost. Z dodatkom, ne? Prej je gospod Ciglerič rekel, na vsakem vogalu se dobi. Vse to je to. Prepoved očitno ne vpliva na dostopnost. In če imamo zraven še prepoved s strogimi kaznimi, potem je edini način dobave kriminal, kjer seveda tvegajo za vse večjimi koncentracijami. Spomnimo na Ameriko, 100 let nazaj, ko so imeli prohibicijo alkohola, tihotapci, kriminalci, če tako hočete, niso švercali piva, ampak žganje. Ker če si že tvegal, si tvegal za velike vložke. Zato tam, kjer se kakršnekoli metode regulacije naredijo in so uspešne, so narejene z primarnim ciljem zavarovanja zdravja uporabnika. Vse ostalo, davčni prilivi in ostale stvari so in morajo biti v ozadju, ker sicer prevagajo in potem seveda pride do velikanske razlike v ceni legalnega in nelegalnega trga, kar spodbuja tvegano vedenje in tako naprej. To pomeni, samo razumna regulacija, ki upošteva vse aspekte in ki razume, da mi nobenega pojava ne moramo spraviti popolnoma na nulo, bo lahko uspešno naredila korake v pravi smeri, ker prepoved ne deluje, črni trg pa tudi ne bi smela. Ne?
Hvala lepa, gospod Grah, tudi vi ste nakazali že prej za besedo, pa hkrati me zanima tudi, kako menite, da bi, ukoliko pride do legalizacije konoplje, to vplivalo na neko percepcijo oziroma dojemanje drog na splošno? In ravno prav istočnico sem dobil pri gospodu Prahu in bom izrazil zadovoljstvo, da nas vse skupaj tako skrbi za nas mlade. Ampak ravno mi mladi, ti mladi, ki kadijo, danes gredo na črni trg, kjer ne vedo, kaj dobijo. Ne vedo izvora te konoplje. Ne vedo, kakšne substance so mogoče še v teh vršičkih ali konoplje. Noben od nas ne govori o tem, da se spodbuja kajenje ali da se spodbuja takšen način uživanja. Potrebno je pa vedeti, da ravno s tem, ko, če bomo in ko bomo osebno rabo uvedli, bomo lahko po eni strani najpomembnejšo stvar narediti, to je povečali bomo varnost, povečali bo varno in odgovorno omejeno rabo preverjenih izdelkov, seveda bo stroka tista, ki bo povedala kako, ključno pri tem je pa predvsem, da določimo, kako bomo predelovali, testirali in pa na konc koncu tudi prodajali. Zdaj pa samo še eno zadevo povedal, kar se tiče osebne rabe. En paradoks, ki sem ga zdaj že večkrat omenil. S tem bomo predvsem razbremenili tudi policijo in sodni sistem. Sam sem naredil računico na prejšnje leto in po statistikah mi danes na letni ravni porabimo od 15 do 20 milijonov evrov letno za primere kaznivih dejanj. To je 11.500 evrov na en postopek. Pa vam povem še en podatek. Od približno 1.500 primerov, ki jih je bilo lansko leto, je samo 100 primerov, v katerem se znajde mladostnik. Torej, te davke, po eni strani ta prihranek, po drugi strani pa davke, pa seveda ravno zato, da postavimo regulacijo, moramo vlagati v preventivo, ozaveščanje in na konc koncev tudi zdravstvene programe. Ker, kot sem rekel, 90% konoplje danes na svetu se proda na črnem trgu. In čas je, da se s tem začnemo ukvarjati, ker res ne vedo mladi, kaj kupijo, ali pa kdorkoli, ne samo mladi. Predvsem pa, da ozaveščamo in postavimo neka merila in pa starostno mejo, tako kot pri alkoholu in tobaku. Hvala lepa. Gospa Rjavec, menite, da dejansko bo manj črnega trga? Ja, sem že povedala danes in bom še ponovila, da po raziskavah, ki jih imamo iz držav, ki so sprejele bolj ohlapno ureditev, se obseg črnega trga ni zmanjšal. Torej, stopnja kriminalitete ostaja. In to pomeni, da ta ureditev pravzaprav, če je bolj ohlapna, ne prinaša nič dobrega in zaradi tega je nepotrebna. Zato se nekatere države vračajo nazaj na strožjo ureditev. Tudi to že imamo. Tako da iz tega vidika je resnično nepotrebno spreminjati. Bi še omenila pritisk na državne sisteme, kar je kolega izpostavil. V Nemčiji, ko je bila debata, je bilo veliko govora o tem, da bo policija, pravosodje in pa promet, to so ti državni sistemi, ki vemo, da so že zelo obremenjeni, podhranjeni, so sedaj še bolj obremenjeni, ker je treba izvajati še več vrst nadzora. Zaradi tega, ker so ti pravni akti tako kompleksni, da neke stvari zelo natančno določajo in policija in pravosodje enostavno tega ne zmoreta izvajati. Še enkrat bom ponovila, v Nemčiji prodaja ni vključena in verjetno tudi v Sloveniji ne bo, zaradi tega, ker smo del istega notranjega trga, evropskega. In zaradi tega, ko govorimo o gojenju in predelavi za osebno rabo, tukaj je izključena prodaja, enako kakor v Nemčiji. In zato kolegi zavajajo, ko govorijo, da bomo s tem zvečali varnost produktov. Produkti, če bodo bolj varni, bodo samo za medicinsko rabo. In te bo še vedno predpisoval ali zdravnik, ali jih bo izdajal farmacevt v primeru, da bo to dejansko urejeno. Povedala pa sem že, da če vladna koalicija to želi urediti, lahko to stori jutri. Hvala lepa. Najprej beseda gospodu Cigleriču, ki je tudi želel replicirati. Hkrati pa me zanima tudi vprašanje za vas, kako bi se spopadli z morebitnimi varnostnimi tveganjimi, ukoliko, kot danes že debatiramo, pride do legalizacije konoplje. Najprej, če hitro repliciram na kolega Graha, to, da dejstvo, da kriminaliziramo določeno drogo še ne in s tem posledično potem znižamo obremenjenost policije, nikakor ne vpliva na stopnjo kriminalitete, glede na to, da konoplja in pa posledice konoplje, ki so lahko privedejo do povzročenja drugih kaznivih dejanj. In po drugi strani, glede na to, kako se zoperstaviti temu, ja, odgovor so v preventivnih ukrepih in zelo zavajajoče je, kot koalicija trdi, da bi se lahko izobraževali samo po tem, ko bi mi
legalizirali konopljo? Zakaj pa ne izobražujemo že sedaj? Zakaj se ne posveča denar k temu? Zakaj mladih še več ne ozaveščamo o tem, kaj so negativne posledice uporabe prepovedanih substanc in pa tudi konoplje med drugim? Me pa še nekaj skrbi glede črnega trga. Če pogledamo, tri države v Evropski uniji so dekriminalizirale konopljo za osebno rabo. To so Malta, Luksemburg in pa Nemčija. In sedaj, če mi to z dneva, z danes na jutri legaliziramo, bo pomenilo, da glede na okolico, kjer je vse dekriminalizirano, da bomo postali nekakšna oaza uživanja konoplje. In glede po drugi strani, da mi oglašujemo našo državo kot zeleno deželo, zagotovo ne želimo v turistih obuditi asociacije na marihuano in pa spodbuditi turistov, ki prihajajo se zadevati, se napiti, razgrajati, ki bo po drugi strani spet povzročilo še večjo kriminaliteta in posledično vpliv pritisk na policijo, ampak želimo, da prihajajo turisti, ki uživajo v naši naravi. Tako da prosimo, ne biti paradoksalni. Torej, v zeleni naravi pravite vi raje kot v konoplji. Gospod Škof, katere pozitivne in negativne izkušnje drugih držav bi lahko upoštevali pri oblikovanju neke slovenske politike glede tega, ker slišali smo lahko ne, neke primerjave že danes? Ja, pogledajte, najprej bi odgovoril gospodu, da Malta, Luksemburg in Nemčija niso države, ki so dekriminalizirale, ampak so legalizirale. Dekriminalizirale so države Portugalska, Češka, Nizozemska in še nekatere druge države. In tukaj gre v bistvu za čist druge zadeve. No, mene je na enem od prejšnjih soočen, me je gospod Krek izval in je rekel, da v bistvu pri nas imamo dekriminalizacijo in da so Portugalci kopirali naš model. To ni res. Pri nas ni zadeva dekriminalizirana. Pri nas v bistvu sploh ni določene neke meje, kje imamo mi prekršek in kje imamo kaznivo dejanje. In tukaj se potem pogosto dogaja, da se v sodnih postopkih in na sodiščih znajdejo mehni porabniki za, ne vem, 5-10 gramov trave v žepu in so obravnavani kot najhujši dileri, najhujši kriminalci. Te sodni postopki se potem večinoma ne zaključajo, tožilci to vržejo, sodišče in imamo razne precedence, druge se vračajo nazaj, recimo videli smo primere Sanjin Jašar, potem Jaka Bitenc, kjer so v bistvu država vrnila ogromne količine konoplje je vrnila nazaj tem ljudem. Če pogledamo ureditev recimo sistemov po državah. Jaz ne bom trdil, da je nemški sistem idealen. Za moje mnenje ni idealen. Nemčija je zadevo rešila tako, da je društvom omogočila SK-om, da se organizirajo, se pravi, do 500 članov in lahko pridelujejo do 50 gramov konople. Je res, to kar pravi kolegica, da mi smo del skupnega evropskega trga in to je v bistvu tudi bil eden od razlogov, zakaj Nemčija ni mogla iti v drugačno ureditev. In te zadeve bo potrebno reševati tudi na evropski ravni. Hvala lepa. Gospa Rjavec, vaša beseda hkrati tudi mene zanima, če menite, da obstajajo neke alternative legalizaciji, kakšne bi te lahko bile, če sploh? Ja, jaz mislim, da cel večer o tem govorim. Torej, če želi vladajoča koalicija urediti gojenje in predelavo konoplje za medicinsko rabo, naj da v proceduro zakon. Zaenkrat se je stroka izrekla proti. Tako da tukaj mi sledimo stroki, ki je najbolj poklicana za to, da to vprašanje ureja. Ni pa potrebno za to klicati na referendum, zapravljati davkoplačevalskega denarja. Kar se tiče dekriminalizacije marihuane kar tako, tudi tukaj menimo, da se zavaja, ker kolegi dejansko danes še niso predstavili validnega argumenta za razširjeno osebno rabo, ampak govorijo samo o uporabi v medicinske namene. Kar se tiče osebne rabe, gojenja in predelave, so bili njihovi argumenti v smeri prodaje, ki pa vidimo, da je dejansko širše vprašanje. Če gre samo za dekriminalizacijo določene majhne količine marihuane, ki naj jo posameznik s seboj nosi, mislim, da je tudi tukaj se lahko zadeva uredi z zakonskim ali podzakonskim aktom. Tako da še enkrat bi resnično poudarila, da v Novi Sloveniji menimo, da sta obe referendumski vprašanji nepotrebni in nesmiselni, zavajajoči in da vodita ali v potratno rabo davkoplačevalskega denarja ali v škodo za javno zdravje, javne finance in na splošno za naše ljudi. Hvala lepa. Gospod Ciglerič, kako vi vidite dolgoročne posledice legalizacije konoplje na slovensko družbo? Dolgoročne posledice zagotovo so bolj negativne kot pozitivne, ker kot sem že prepovedal,
uporaba konoplje vpliva tudi na povečane verjetnosti za uporabo drugih prepovedanih drog kasneje v življenju. In če gledamo raziskavo v ZDA, 40% uporabnikov konoplje uporablja vsakodnevno in z drugimi besedami, ko se navadijo na nekaj, ko se navadijo na marihuano, bodo zagotovo želeli imeti neko drugo izkušnjo in bodo posegli po bolj prepovedanih drogah. Bi še pa na hitro samo repliciral kolegu iz Zelenih. Kot diplomirani pravnik vam lahko povem, da je zelo jasna ločnica med kaznivim dejanjem in pa prekrškom. In če pogledamo samo na hitro prvi odstavek 186. člena, kdo neupravičeno proizvaja, predeluje, prodaja ali ponuja na prodaj zaradi prodaje ali dajanja v promet, kupuje, bla, bla, bla. Kar pomeni, če nekdo aktiven, če si podaja ta dva, to je prodaja, oziroma to je predaja in to je kaznivo dejanje, če pa nekdo kadi na samem, je prekršek. Gospod Škof, izvolite. Ja, sem bil direktno izvan. No, pa dajte mi potem povedati, torej, na kateri meji, se pravi, ko te ostavi policist, koliko gramov imaš lahko pri sebi, da se to šteje za prekršek, pa koliko gramov, da gre za kaznivo dejanje, če obstaja ta jasna ločnica. Izvolite, gospod Ciglerič. Kot podarjam, ostaja jasna ločnica med kaznivim dejanjem in pa prekrškom, zdaj glede vseh zakonov ne vem na pamet, ampak kot sem že prej povedal, če aktivna uporaba gre za kaznivo dejanje, v nasprotnem primeru je za prekršek. Se pa veliko krat zgodi, da pač policisti, ko so oziroma kriminalisti, v teh primerih, če se pač dobi zmanjšo količino, pač tega ne pišejo in ne dajo naprej, kar pa sicer strogo obsojam. Ja, pogledajte, v Sloveniji imamo v bistvu edini ta 186. člen kazenskega zakonika, je edini člen v kazenskem zakoniku, ki obravnava to področje. In nikjer ni postavljene jasne ločnice. In zato se dogaja, tako kot sem že prej opozarjal, da tudi ljudje, ki posedujejo, ne vem, določeno količino konopljenega olja ali pa konopljenih cvetov za dejansko zalajšanje svojih zdravstvenih težav, so v sodnih postopkih, v istih postopkih, kot se znajde nekdo, ki so ga dobili za 10 kilami heroina. In vi povejte meni, a je to normalno? Besedo, hkrati pa me zanima tudi, kako bi spodbudili raziskave in izobraževanja na temo konoplje. O tem veliko govorimo, gospod Prah. Gospod Prah, se slišimo? Da, raziskave, če začnemo na koncu, bi najbolje spodbudili tako, da končno dopustimo gojenje v medicinske namene na ozemlju te države, ki trenutno z zakonom ni dovoljeno. Ko smo na zadnje socialni demokrati vložili zakon, s katerim smo hoteli stvari samo pravilno poimenovati in urediti nastavke za to medicinsko gojenje, je tako imenovana stroka prišla govoriti v parlamentu o vsem drugem, samo tistem, kar smo predlagali, ne. Ne? Tako da tu začnimo. Tako da zato je še enkrat pomembno se pogovoriti, zato da se tudi zavajalo ne bo. Ne? Ureditev je bila narejena, ki jo imamo danes še takrat, ko je človek, kdorkoli je imel kakršenkoli kontakt z drogom in dobila policija, obvezno šel sodniku za prekrške. 4 leta po sprejemu tega zakona, leta 2004, pa je Virantova reforma, ukinila oziroma naredila policijo za prvostopenski prekrškovni organ, je takrat pa ni več postalo jasno. Kar naenkrat so odločili ljudje, ki niso znali presoditi celotne situacije človeka, ki se je zgodila in so se sprožili postopki, kakršni so se pač sprožili, tudi za minimalne količine, ki so morda za kakšnega posameznika bile uporabne. Ne? Torej, zelo, zelo pomembno je, da se kakorkoli že pogovarjamo o konkretnih stvareh in da stvar urejamo celostno. Najbolj pomembno pa je, da nehamo delati to, kar počnemo zadnjih 20 minut. Strašansko smo pokroviteljski do mladih, pa do uporabnikov, pa nas skrbi, pa rečemo, ja, pa če probajo to, bojo šli pa na nekaj drugega, na nekaj težega. Potem mi povejte, na kjere droge preide 400 tisoč slovenskih alkoholikov, ki jih imamo po nekaterih podatkih. Ne? In ne vidimo škode nobene, sploh ne govorimo o primerjavah. Tudi če ne primerjam, alkohol povzroča gromozansko škodo v Sloveniji, pa smo nam ponosni. Zdaj pa se svetohlinsko držimo za glavo, joj, ne sme biti nobenih sprememb, ker bomo dali bogim mladim napačen signal. A ti isti ljudje, ki danes zagovarjajo, da se nič ne sme spremeniti in da država ne sme dati nobenega signala, so 20 let nazaj, ko sem se začel s tem ukvarjati, strašili z istimi podatki glede dostopnosti in uporabnosti med mladimi, kot strašijo danes. Edina razlika je, tisti mladi, ki so jih takrat imeli 20, jih imajo danes 40. In problem pri njih ni nič manjši. Torej, politika prepovedi ne deluje. In samo zato se moramo začeti pogovarjati o tem, kaj storiti,
možnosti, zato je pa veliko. Lahko naredite tako kot ene države, ki so rekli samo določenih stvari, bomo pogledali v stran, pa ne bomo kaznovali. Lahko naredite tako kot druge države, ki jih najdete predvsem na drugi strani Atlantika, nekatere ameriške zvezne države, ki so tudi aktivno postavile sistem preskrbe, ki temelji na medicinskih standardih, kar pomeni nič, kar ni potrjeno za medicino, sploh ne more priti na rekreativni trg. In obstajajo tudi modeli vmes. Vprašanje pa seveda ni dovolj jasno in ravno zaradi tega socialni demokrati stalno podarjamo, pomembno je, kaj se pogovarjamo, ker bomo samo iz tega lahko vedeli, ali pa bo zakonodajalec lahko vedel, kaj ljudstvo od njega sploh želi. Hvala lepa. Gospod Grah, najprej vam še beseda. Govora je tudi o tem, ne, da legalizacija lahko poveča neke prihodke v državno blagajno. Je to pomemben aspekt ali ni tako zelo v prvi vrsti? Zelo dobro, da ste to vprašanje odprli. Ravno to sem hotel sam tudi poudariti. Pa bom samo to pri alkoholu dodal. Samo poglejmo statistike, koliko ljudi naredi prometno nesrečo, če je v alkoholiziranem stanju in koliko ljudi, če ima vsebnost THC-ja oziroma če je kadil ali pa kakorkoli užival konopljo. In potem vam bo vse jasno. Kar se pa tiče, seveda, en del sem vam že predstavil in to je na nek način razbremenitev policije in sodnega sistema, drugi način je seveda z davki, predvsem pa, kar mene najbolj tudi intrigira, tudi kot Pomurec, se za to zavzemam, je seveda potencial znotraj kmetijstva. O tem govorimo izredno premalo v tej kampanji, še dobro, da je posvetovalni referendum, ker bomo o tem imeli časa govoriti še kasneje, ko se bo ta zakonodaja pripravljala, vendar ravno tu je potencial. Konoplja kot rastlina je vsevrstna, z njo lahko delamo praktično marsikaj, pa da izpostavim samo tri pomembne vidike, ki so meni fascinantni. Eno je, ker zelo hitro raste, pomeni, da ogromno CO2-ja tudi popere iz zraka. Ni res ta mit, ki ga govorijo, da rabi ogromno vode. In pa po drugi strani, z korenine od konoplje sebe vlečejo tudi umazane snovi iz zemlje. Torej, o teh vidikih bo potrebno tudi kdaj spregovoriti. In ne nazadnje, kaj delamo danes? Teh 9 hektarjev, ki jih imamo v Sloveniji, prodajajo oziroma izvažajo stebene liste, z katere vlaknine so izjemno, vlakna so izjemno pomembna, izvažajo v tujino in tam delajo izolacijske plošče. Torej, samo še en primer bom povedal. V času Jugoslavije, 1970. leta, je bilo v Sloveniji 500 hektarov površin industrijske konoplje. Danes smo na 9. Torej, mislim, da je ravno to problem, da jo imamo še vedno kot tabu temo in jo moramo opolnomočiti na ta način. Če bomo imeli lastno konopljo, kvalitetno konopljo, bomo s tem stimulirali kmetijstvo in ne bo več, kot sem prej že omenil, prekinjanja nedobavnih verig, predvsem pa, kar je zelo pomembno, vlagali bomo v raziskovanje in pa znanstveno raziskovano dejavnost. Hvala lepa, gospa Rjavec, izvolite. Ja, še enkrat bom ponovila, da kolegi mešajo jabolka in hruške, o kmetijski rabi se na referendumih ne odloča in tukaj kolegi zavajajo, ko to prinašajo v to debato. To je prvo. Drugo, ne govorimo, kot je kolega rekel pred 20 leti, da se nič ne da, da se nič ne sme spremeniti. Mi smo rekli, če želite urediti področje, dajte proceduro zakon. Ne pa klicati na referendum na odločanje vseh volivnih upravičencev, ki ne vedo, ki ne poznajo področja, o katerem se je stroka že negativno izrekla. Torej, prisluhnite stroki, ki jo tako zelo radi omenjate. Povedali ste, da so se pri predlogu zakona odločali ljudje o stvari, ki ni njihovo področje. Kaj pa vendar delate sedaj na referendumu? Sej smo vendar videli, da ljudje pravzaprav sploh ne vedo, o čem se bodo odločali. In še nazadnje. Posledice za zdravje niso samo za duševno zdravje, tudi za telesno zdravje, da sem že izpostavila in da ne omenjam tudi posledic za zdravje ploda pri nosečnosti in nasploh negativnih posledic na plodnost, ki so negativne pri uživanju konoplje. Tako da resnično obstajajo velika tveganja za javno zdravje in ne vem, zakaj bi se tem tveganjem izogibali in tega ne bi povedali v javni debati, ki trenutno seveda je tako hitra in površna, da ne moremo dobro predstaviti vseh argumentov. Čisto nazadnje, trenutno seveda uvažamo te pripravke iz konoplje za medicinsko rabo in stroka, Ministrstvo za zdravje ocenjuje, da je ekonomski vpliv, torej uvažamo okoli 18 kg na leto, torej ekonomski vpliv tega je zanemarljiv. Niso prepoznali interesa, da bi se to pri nas proizvajalo, predelovalo in tukaj, ko kolega govori o ekonomskem interesu, gospodarskih posledicah, rasti, ne vem kaj, to enostavno ne zdrži.
Hvala lepa. Gospod Škof, izvolite. Ja, do pred kratkim, do pred par let se v Sloveniji oziroma v nasplošno v okolju nismo pogovarjali niti do konoplji, niti v glede medicinske uporabe. Konoplja je bila tabu tema. Naša celotna zakonodaja sloni na konvencijah sprejetih v 60-ih letih. V tem času so se zgodili ogromni premiki. Danes raziskave potrjujejo to, da konoplja koristna, kot zdravilo. Ni več tega strahu pred tem, da se bo zlorabljala in tudi te meje dovoljnega THC-ja pri industrijski konoplji se bodo morale dvigniti na neko razumno raven. In takrat bodo tudi kmetje lahko to rastlino prepoznali kot bolj, dobičkonosno. Nazadnje poudaril bi še, kako zelo pomembno je, kljub vsem pomislekom, da gremo na referendum in da podpremo oba zakona in podpremo vse spremembe, ki gredo v smeri liberalnejših pogledov do konoplje. To naj bo vse, časa nam je zmanjkalo. Hvala vsem, ki ste bili danes v moji družbi, tako tu v studiu, kot vsem nadaljavo. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za ogled. Ostanite na BKTV še naprej. Želim vam prijeten večer in nasvidenje. Hvala.